Dobro večer in prijeten pozdrav vam želimo, spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Gost tedna. Danes imamo za vas cel kup zanimivih novic in uspešno zgodbo. Govorili bomo o srednji tehnički in poklicni šoli Trgovlje. V studiu se nam bo pridružila njihova ravnateljica, profesor pa tudi njihov dijak. Vsak bo predstavil svojo zgodbo o uspehu in vsak izmed njih bo spregovoril o svojih pozitivnih izkušnjah. V studiu najprej pozdravljam ravnateljico srednje tehničke in poklicne šole Trgovlje, gospod Marjetko Bizjak. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Vaša šola je na svojem področju zelo uspešna, prepoznavna v zasavskem in tudi širšem slovenskem okolju. Preden greva na aktualne, tiste zadnje informacije, ki so zelo pozitivne, kar se tiče priznanj, pa tudi rezultatov poklicne mature in še česa, je prav, da malce predstavijo šolo, da poveste, katere programe imate, um, v kaj upisujete, koliko dijakov imate in podobno. Ja, najprej hvala za opažanje, da smo dobra šola. Uh, ja, na šoli imamo osem programov, vsi so vezani na tehniko, ker mi smo pač To imamo tudi v viziji Centra tehničnega izobraževanja, zlasti v Zasavski regiji. To so programe strojni tehnik, elektrotehnik, tehnik računalništva, pa avtoserviser, inštalater strojnih inštalacij, oblikovalec kovinov rodiar, pa strojni tehnik PTI, to je klasični 3 plus 2, in pa pomočnik v tehnoloških procesih. Kdo se upisuje v vaše programe? Predvidevam, da so to večinoma moški. Je, da, tako, če prav um, poskušamo razbit to zmotno prepričanje, da je tehnika uh, samo za fante. Zelo primerna je tudi za, za ženske, za dekleta. Uh, včasih imamo srečo, da pride več deklet, ki so potem tudi zelo uspešne, um, in upamo, da bo tudi v prihodnje tako. Gotovo imate kakšne podatke o zaposljivosti vaših dijakov, ki uspešno končajo šolo? Zdaj, te ocene so seveda bolj splošne, ker tisti, ki nam želijo povedati, kam so se upisali ali kje so se zaposlili, vemo, da drugače pa nekega natančnega sistema spremljave ni. Ampak takoj, torej, lahko povemo, kogarkoli srečamo, s komorkoli govorimo, kdorkoli se odzove, pove, da ima službo. A ne, ker so pač naši programi zelo iskani. Um, imate morda kakšne podatke o tem, ali vaši dijaki nadaljujejo šolanje ali se zaposlijo, kakšen je trend? Ja, tako, tisto leto, kar pri nas ciklično izvajamo program 3 plus 2, ko imamo pri nas ta program, nadaljujejo šolanje na šole, ampak to je še srednjo šolsko izobraževanje. Ne? Potem, seveda iz, iz tehničkih programov se upisuje tudi na visoke šole, tam pa tam tudi kdo na univerzitetni program. Jaz sem vesela, da te, ta delež v glavnem sledi njihovim interesom in sposobnostim. Kaj pa vizija vaše šole, vašega programa, izobraževanja na splošno, kako bi jo opisali? Ja, um, tako kot sem rekla, ne, šola je centar tehničnega izobraževanja, kar ne pomeni samo dela z mladino, čeprav je to največji delež in bo tudi ustav, ampak smo na nek način servis za vse, kar regija potrebuje, glede izobraževanja na tehničnem področju. In tu so možnosti še zelo velike, ne samo v programih. Ne, ki jih lahko, če bo potreba taka, tudi prilagajamo, gre za izobraževanje odraslih, gre za kašne dejavnosti, s katerimi ali propagiramo tehniko, ali pa seznanjamo eh, torej, eh, občane s eh, dogajanjem na tehničnem področju. Povsod, eh, pa to so že manjše stvari, da se okvarjamo s starši in jih pomagamo izobraziti tam, kjer rabijo. Eh, To izobraževanje je torej, zelo široko, pa glavnina pa je srednja šolsko izobraževanje. Um, za uspešno izobraževanje, uspehe, dosežke so uh, veliko krivi tudi um, sposobni profesori. Kaj je vaše mnenje o tem? Zelo všeč mi je, da ste začeli z besedo krivo in nadaljeval tako lepo, kar občajno rečejo. Ah, za spekter. Neuspeh je kriv profesor, ampak vedno za vsako stvar sta potrebna dva. No, na tem področju torej, zelo se zavedamo, da so se spremenili časi, se ne prestano spremenjajo. Dijaki so drugačni, z drugačnimi kom, kompetencami, morda ne manjšimi, ampak drugačnimi. In zaradi vsega tre, tega je potrebno tudi, da se učitelji vedno izobražujemo. Nikoli nismo dovolj dobri in tega sicer ne slišimo radi, če povedo dru, drugi ker ponavadi to reče povšaljno, mi sami pa vemo, da se vedno mer treba izobraževati, usposabljati in izboljševati svoje delo. Mislim, da nam uspeva to. No? In verjetno je del te vloge tudi pri vas. Kako je s podpiranjem uh, samo inicijativnosti, pa ustvarjalnosti učiteljev? Verjetno cenite to komponento. Ja, seveda, seveda. E, to je bistvena zadeva, um, tako pri učiteljih, kot pri dijakih, ker učitelj, ki je samo inicijativen in ki ima pri tem tudi podporo, bo znal to prenašati na dijake. Vemo pa, da v današnjem času je to bistvena. Um, Kompetence, tudi, ne, ki jo bodo lahko uporabljali v življenju. Pa se vam zdi, da je v tem um, skoraj da pasivnem razmišljanju v zadnjem času, ko večinoma govorimo o negativnih trendih, um, dovolj prisotno, da imajo dovolj samo inicijativnosti, dovolj ustvarjalnosti? Verjetno boste vi, kot vodja šole, rekli, da bi bilo lahko še bolje, pa vendarle. To, to bi vsi vedno rekli, ne, da bi bilo lahko še več. Ampak, ko se začnemo konkretno ukvarjati. Aj z nekom, aj skupino, ali ko jim ponudimo neki program, ali ko stojimo, ko jim dajo, seveda, učiteljice, po podporo dijakom, potem vidimo, koliko je te samoinicijativnosti. Uh, treba je pa znati spodbuditi, uh, pokazati tudi nagradi te ljudi. Uh, če mislite, da denar ne govorijo o tem, ne, ne, ne. ne govorijo. <laughs> seveda pa mislim, da pravemo človeku že priznanje, veliko pomeni. To je ena od stvaritev, no, ki jo lahko počnemo. Se vam zdi, da je v današnjem globaliziranem svetu poklic učitelja cenjen ali pa dovolj cenjen? Uh, ja, jaz mislim, da dobimo, dobivamo predvsem informacije, da temu ni tako. In to uh, učitelje, ki vendarle v glavnem deluje na svoj etični pogon, pogon da rečemo temu, v pedagoški erosi, lahko včasih ustavlja v svojem delovanju. Ker že v izhodišču pričakujejo bolj priznanje družbe kot pa visoke plače. In, eh, najboljša motivacija za dobro delo učitelja je priznanje družbe, družbe za zagotovo dobro delo. Pa še eno vprašanje, bolj za zanimivost kot za res. Prej smo ugotavljali, da se v vaše programe večinoma upisujejo moški, se pravi, fanti. Kako pa je z učitelji, verjetno več žensk? Ne, ne, ne. 60 do 65 procent učiteljev na šoli je moških. Ja. Prej smo govorili o tem, da dobremu učitelju veliko pomeni tudi priznanje. Tudi na tem področju je vaša šola aktivna. Um, lahko sklepamo, da vam ni vseeno za učitelje in da znate prepoznati njihov trud, in da uh, podeljujete tudi priznanja šole. Tudi o tem bomo danes govorili. Pa bi mogoče malo predstavili, zakaj pravzaprav gre. Um, Kakas so? Ta priznanja, kamor jih namenjate, na kakšen način, kako pogosto. Ja, 15 let uživamo uh, v praksi podeljevanja priznanj šole. Uh, v tem času je, so bili prijemniki priznanja, uh, torej učitelji, tudi kdo v zunanjih. Kaj ti priznanje lahko dobi ali delavec šole, ali nekdo drug, ki je pač doprinesel k temu, da ima šola ugled in seveda dijaki. Uh, vsako leto avtomatično dobijo priznanje škole dijaki, ki dosežejo zlato na poklicni maturi ali pa preko smo imeli še splošno maturo. Uh, priznanje je, pa bom rekla, zelo veliko vredno, verjetno v očeh prejemnika, zlasti zato, ker je, gre za konsens, konsens različnih torej, dijakov, učiteljev in tudi sveta šole. Torej, vsi prepoznajo dobro delo oziroma odlično delo. Komu ste letos ta priznanja podelili? Ja, priznani, dve priznani smo podelili um, učiteljem, enemu zelo mlademu in enemu, ki žal odhaja v pokoj in je veliko doprinesel k dobremu ugledu šole. In pa dijaku, ki je v letih na šoli vsako leto bolj in bolj uh, skrbel za vzgled in za ugled šole. Če skleneva um, naš današnji pogovor, um, glede um, splošnega stanja in obstoja šole, dolgo zgodovino ima in verjetno boste vi kot ravnateljica to zgodovino še naprej um, uspešno dopolnjevali z uspešno prihodnostjo. Ja, to, to je vizija. No. Jaz upam, da tako se eh, nikoli, pa ni stvar odvisna od enega človeka. Veste, ko se skupaj zložijo dobri ljudje in dobra dejanja in eh, odlično delo, potem je eh, delo poezija. Mogoče za konec še kakšna beseda ali dve um, o vaši šoli, kar bi radi povedali, kar bi radi predstavili, poudarili našim gledavkam in gledalcem, kar vam pride na pamet, kar se vam zdi pomembno. Težko je spostaviti samo eno stvar, ampak tisto, kar je naša mantra, kar pomeni, da vedno bolj ponavljamo in utrjujemo, je, da je pri nas pomemben vsak odeleženec. Trudimo se za to in vidimo povratne informacije staršev in nekdanjih dijakov, da smo delali prav in da smo znali potegniti najboljše iz vseh. Zelo radi se pohvalimo s odličnimi dijaki, vendar to ni vse. Naše delo je, da vse dijake dvignemo na tisto raven, ki so jo sposobni in ki jo želijo, in mislim, da smo v tem delu eh, zelo uspešni. Mogoče pa še pika na i ob koncu današnjega pogovora, kako mlade ljudi motivirati za izobraževanje na vaši šoli, pa ne samo na vaši šoli, ampak za take poklice, kot jih izobražujete vi. Predpogoje je se seveda um, želja, torej uh, želja po tehničnem udesovanju. Ampak tehnika je nekaj, kar se razvija, ki se spremenja, ki bo vedno aktualna, ki želi mlade, aktivne ljudi s uh, inovativnostjo, uh, poleg tega pa so vsi ti poklici poklici prihodnosti. Tako da že samo to, pa tisto, kar smo prej povedali, mislim, da je. Uh, Tisto, kar bi lahko prepričalo. Uh, učence osnovnih šol, da se upišajo v naše programe. Gospod Marjetka Bizjak, jaz sem res vesel, da ste se odzvali našemu povabilu in prišli na pogovor v nadaljevanju današnje oddaje GONG TEDNA. Pa bo sta v studio prišla dva vaša deležnika, če se lahko tako, tako. izrazim. In sicer profesor, ki ste ga že omenjali, Uroko Ocepek, in moj ja. Indijak, ki je uspešna zgodba vaše življenje. Zelo, zelo. Hvala lepa in vse dobro vam želim. Hvala za povabilo. Na teh kasetah so mnogi spomini, ne dopustite, da jih čas izbriše. Pokličite nič 41 989 446. Poskrbeli bomo za vaše spomine. V drugem delu današnje oddaje Gost tedna pa v studiu pozdravljam še dva, že prej malce napovedana gosta. Prvi je Uroš Ocepek, profesor na Srednji tehnički in poklicni šoli Trbovlje. Pozdravljeni. pozdravljeni. In drugi, maturant programa Tehnik računalništva z omenjene šole Amon Stopinšek. Tudi vi pravite, pozdravljeni. Pozdravljeni. Dva moška, dva predstavnika, če se lahko tako izrazim, srednje tehnične in poklicne šole trgovlje. Uroš, vi ste na šoli drugo šolsko leto, v lanskem šolskem letu ste skupaj s Kroškom naredili kratki film Horizont 5, s katerim ste zmagali na državnem tekmovanju, kar je zelo pomembno. Letošnje šolsko leto pa ste bili mentor diakom, ki so prejeli številna um, priznanja zlata in tudi drugih barov. Um, letos pa ste prejeli tudi se lahko pohvaliti. Priznanje šole za odlično delo in prispevek k ogledu šole. Um, Amon, vi pa ste zlati maturant poklicne mature, dosegli ste vse mogoče točke. Za kar vam iskreno čestitam že na začetku pogovora. Hvala. Prav tako ste v letošnjem šolskem letu prejeli srebrno priznanje z tekmovanja ACM in sicer ste dosegli peto mesto na državnem tekmovanju. Ključna nagrada, oziroma priznanje, pa je srebrno priznanje inovacije za zdravje 2014-2015, ki ga je podelila gospodarska zbornica Slovenije, območna gospodarska zbornica za zdravje. Vi ste gotovo eden izmed najmlajših inovatorjev. Dve zgodbi, dve različni osebi in Različni uspehi, in bomo to poskušali zdaj, malo predstaviti v oddaji Gost Tedna. Uroš, vi ste mlad učitelj. Kaj bi spregovorili o poslanstvu učitelja? Vidite, kako je razlika med tradicionalno in sodobno vlogo učitelja? Ja, po eni strani je veliko podobnosti, kar še vedno velja prepričanje tudi pri dijakih, da je učitelj center pouka. Hkrati pa gre vsa tehnologija in vse spremembe v izobraževanju v to smer, da postaja dijak ključen element pouka. In sam se moram tudi tega zavedati. Um, sicer imam neke vzorce iz svojega izobraževanja, ampak se trudim, da dijake prepričam, da so pomembni, da lahko spregovorijo, da lahko sodelujejo, da dajo pobude in tako naprej. Tako da je nekaj vrste odgovornost. Odgovoren za dijakov do od predavanja učne snovi. Po drugi strani pa se še zavedam, da nekaj let nazaj sem bil na njihovem mestu in poskušam iz obeh smeri spremljati in doživljati zadevo. Je mladosti pri vašem poklicu prednost ali slabost? Težko rečem. Po eni strani je prednost, ker se lahko poistovetim z dijaki, imamo določene iste interese, iste hobije, po drugi strani pa je pa velika odgovornost. Kaj ti predstavlja neko autoriteto, nek lik v razredu, na katerega so vsi pozorni, se obračajo in imajo neka pričakovanja za izobraževanje ali pa dosežke naprej. Kot lahko vidimo, vi kot učitelj niste samo Posredovalec znanja v razredu, ampak ste aktivni tudi širše. Um, o inovaciji, ki sem jo prej omenil, um, imate pri tem pomembno vlogo. Vi ste uh, bili mentor, um, veliko ste prispevali k temu projektu, pa bi mogoče malo spregovorili o tej inovaciji, zakaj pravzaprav gre, kakšna je vaša vloga, kako je bilo s tem. Na začetku je v bistvu amonjum pokazal inicijativo, da bi želel delati nekaj zanimivega za zaključno nalogo. Naj povem, da zaključen naloga predstavlja element poklicne mature, kot četrta izpitna enota. In potem so iskala idejo. Sam sem imel za misel za nek učni sistem že prečasi, ampak sem vedel, da verjetno ne bom v te obliki realiziral. In potem so skupaj s Jadom Amonom prišli na idejo, da bi skupaj z Devo realizirali. Um, on je večji del opravil implementacijo, torej programiral in realiziral, sam ga je spodbujal in bil nek vodič, tutor in ga usmeril na prave poti pri izdelavi zaključene naloge. Potem pa se je izkazala pobuda in interes, da bi lahko to midva predstavila širši javnosti, kar so seveda naredila in poskusila tudi na, na tečaju za inovacije za sauja. In so zelo zadovoljna z rezultatom. Amon, kak pa je vaš pogled na to inovacijo, kako ste jo vi doživljali, kako ste se z njo spopadali, kak je vaš konkreten prispevek pri tem projektu? Na začetku se mi je zdela samo kot zaključna naloga in nisem niti gledal na to kot inovacijo, vedno bolj proti koncu pa sem se nekako zavedal, da je veliko iz pomembnosti tega celotnega sistema, se mi je zdela zadeva še vedno bolj in bolj pomembna. In Sem jo potem začel gledati kot tisto zaključno nalogo, bolj po strani se mi ni zdelo več tako pomembno, da je samo zaključna naloga, ampak bolj kot v vlogi inovacije. Koliko dela, truda pa ste vložili v ta projekt? Sploh si ne predstavljamo, na kak način to delo poteka. Ste se delili za računalnikom, razmišljali, iskali ideje, kako je s tem. Delo poteka za računalnikom. Pri programiranju si sam veliko pomagam z risanjem po listih, iskanjem neke prave logike in ideje. No, to pa seveda delo za računalnikom, kjer je treba pač no, sprogramirati celotno zadevo, in se zgodi, da si potem tudi. Tri, pet ur sedi za računalnikom, in delaš, oziroma, iščeš neko napako, rešuješ problem. Pracoval sem približno deset mesecev, vsega skupaj, vsak dan po malem. Človek mora imeti za tako delo tudi talent, samo znanje in pridnost, vredno niste dovolj. Ne? Ne, moraš imeti neko veselje do dela, ker če ne, takšne velike zadeve ne uspeš realizirati. Moraš biti tudi zelo potrpežljiv, ker velikokrat prideš do nekih napak, in če nimaš tega, Ih ne boš kar tako odpravil, boš preopupal. Ali vi kot novator že na začetku projekta vidite cilj, ali se ta potem oblikuje sproti med delom? Cilja nisem na začetku čest dobro videl, ker je bil sistem zakompliciran, in na začetku videti celotno sliko je bilo zelo težko, med delom pa sem potem opazoval zametke sistema in potem vse skupaj videl nekako v končni luči. Vi ste prejeli srebrno priznanje za. Inovacijo za sauvja. Kaj vam to priznanje pomeni? Na začetku se nisem niti zavedal, sem mislil, da pač, je okay, neko priznanje, na to pa sem na podelitvi videl, da so recimo velika podjetja zraven in se mi zdela to veliko bolj pomembno, kot sem prej mislil. Zdaj se mi zdi neka zelo dobra referenca tudi za naprej v življenju, za iskanje službe, tega ni vsak, da bi zraven priložil. Kako pa vi vidite vlogo mentorja, se učita drug od drugega, se dopolnjujeta? Kako je s tem? Je, v bistvu, drug brez drugega tega naj bi realizirala in so nekako se skupaj uskladila, da je šla zadeva do konca. Urož, vi ste na šoli drugo šolsko leto in prejeli ste priznanje šole. To je kar doseže, glede na to, da ste mlad kader, da ste komaj drugo šolsko leto prisotni v tem učiteljskem aktivu. Kaj vam to priznanje pomeni? V bistvu priznanje zelo veliko pomeni. Čeprav morda na prvi žlop ni tako vidno. Um, je pa neko potrdilo, da v bistvu delam v pravi smer, da sledim temu. Kaj je moje poslanstvo na šoli in sedaj kot poslanstvo učitelja, uh, bi pa posebej povdaril, da če ne bi bilo posluha pri vodstvu, pri sodelavcih in vsa zadnja pri dijakih, tudi teh dosežkov ne bi dosegel, ker če je neka pozitivna vzdušja v okolju in motivacija je bistvo na laže, uh, in sem hvaležen vsem trem dejavnikom. Ko imate dijake pred seboj v razredu, ali lahko kot učitelj takoj vidite nekoga, ki izstopa, nekoga kot je Amon, in da veste, da je pa tisti dijak, s katerim se bo dalo narediti še nekaj več, širše, kar zahteva učni program? Z gotovo tako ni opazno. Spoh. Ker smo tako različni karakterje, um, imamo tako zaprte tipe človeka, kot zelo odprte. In posebej tiste, ki so bolj zaprti, torej tihi, jih je težko prepoznati. Je pa seveda, spremljamo napredek vsakega dijaka, za nas je vsak dijak pomemben in če opazimo nek napredek, tudi hitro opazimo, s kom lahko dosežemo takšen ali drugačen uspeh. Amon, vi ste dosegli vse možne točke na poklicni maturi, in vredno ne bo nobenega dvoma o tem, ali boste sprejeli na fakulteto ali ne, kam ste se upisali, kje boste nadaljevali šolanje. Pisal sem se v Ljubljano na fakulteto za računalništvo in informatiko. Kakšne pa so vaše ambicije, želje za nadaljno pot, ko boste ta sklop izobraževanja končali, kje se vidite? Za enkrat, če ne vem, čisto točno že. Pri srednji šoli sem imel nekako v planu, čim prej poiskati službo, pa sem videl, da sem dokaj uspešen in da bi bilo dobro, če nadaljujem izobraževanje. Še ne vem čisto, kam me bo pot zanesla. Imate v mislih možno še kakšno slednjo idejo za inovacijo, za kaj drugega? Za enkrat. Ni čopanovo. No. Ampak bo gotovo tudi kaj spontano prišlo in boste začeli um, razmišljati in svoje sive celice uporabiti v to smer, da spet pride na dan kaj novega. Kaj ja, najbrž bo. Urož, kakšni pa so vaši načrti za nadaljevanje? V Na srednji tehnični in poklicni šoli trbovlje boste svoje delo gotovo nadaljevali, uspešno ste ga začrtali, imate v mislih že kakšne ideje za naprej? Spet odkriti kakega dijaka, spet ponovno poskušati kaj dobrega narediti, tudi za gospodarstvo, oziroma za širšo populacijo. Ja, Idej je veliko. Lahko tudi povem, da že nekaj pripravljamo. Ko so dijaki videli uspeh, naj ne uspeh z amonom, so že prišli z željo za naslednje šolske leto, da za zaključijo nalogo in pripravljajo marsikaj. Sicer pa ideje se sproti rodijo. Moram podariti, da zelo sem vesel, da ko dijak pristopi do mene, ko ima neko idejo in sami želi narediti. Kar pomeni, da ga samo spodbujam in sem samo mentor. Seveda pa tudi skupaj dobimo različne ideje in se trudimo, da je čim bolj zanimivo. Upam, da tudi naslednje leto še nekaj podobnega. V starem strošku dijakom v tej smeri. Kako pa starejši kolegi gledajo na vas in na vašo uspešnost? Zelo pozitivno. Um, sem vesel, da me spodbujajo, da so veseli uspeha, no, se zavedaj, da je to uspeh tudi šole. Um, ne gre za vlastni uspeh, ampak uspeh vseh, da delamo dobro. In kot sem že prej povedal, če ne bi imel sodelavcev, ki bi prisluhnili ali pa svetovali, tudi verjetno ne bi dosegel vsega vse tega. Marsikdaj se zdi, da je šolski sistem precej ukalupljen, precej strogo determiniran. Pa mislite, da je dovolj možnosti za izražanje vlastnih sposobnosti, za samo inicijativnost, za ustvarjalnost, za dodano vrednost klasičnemu pouku? Absolutno je veliko možnosti. Mislim pa, da je problem širši, ker ne vemo, kaj vse imamo na razpolago. Večinoma teh natečajev, ali pa tečaj je povezan s gospodarstvom, v šoli pa v bistvu so samo tekmovanja, ki so vezane na šolstvo. Kar pomeni, da moramo sami tudi raziskovati. Absolutno pa je veliko možnosti in je prav, da tudi dajo prostor šolam, da lahko dijaki pokažejo svoje zanimanje in svoje sposobnosti. Ker v bistvu vizija učitelja ni samo, da nauči dijaka za neko šolsko leto ali pa za neko šolsko obdobje, ampak da ga pripravi na življenje, bodi si za znanje ali pa za ostale kompetence, ki ga čakajo. Amon, vi ste napisali uspešno zgodbo uh, dijaka, ki se je upisal na neko srednjo šolo. Kje mislite, uh, da je ključ za uspeh? Imate kakšen svet za tiste, ki bodo šli po vaši poti, kako na kak način biti uspešen na taki šoli? Glavno je, da si motiviran. Je, če se ne upišeš na šolo in ne izbereš pravega programa. Po tem, če nisi to, nisi motiviran, če imaš pa nek določen cilj, pa gre vse zelo lahko. Motivacija je glavna. In odkot ste vi uh, pridobivali to motivacijo, ki ste jo imeli pri sebi? Računalništvo me že zelo veseli, tudi pred uh, upisom na šolo. In sem točno vedel, da si to želim. In je bilo tako na uh, pravem času, na pravem mestu, da se je tudi ta program pojavil en, eno leto pred mojim upisom na srednjo šolo. Tako da smo res srečni s tem. Vi boste imeli zdaj brezkrbne počitnice, do oktobra, do študentskega življenja, ki bo gotovo odkrilo neko novo dimenzijo, vi pa nekaj dni dopusta, da se pripravite na novo šolsko leto, kaj boste počeli do takrat. Zagotovo je iz računalništva um, v naravo, morajo biti tašnega, seveda pa tudi boježni misli za novo šolsko leto. Na um, zadnji strani nisem tudi razredni generaciji, ki bo naslednje leto maturirala, tako da je fokusirana v nove dosežke um, in nove projekte. Pa vi, zdaj si boste gotovo oddahnili, te počitnice bodo zdaj najdaljše. Ni toliko oddiha, poskušam čim več delati. Trenutno sodelujem z dvema podjetjema in delam na področju računalništva. Nijo čisto počitnice, nažalost, zelo bolj zaposlen kot mečola. <laughs> Želim vam uspešen izid teh projektov in vse dobro tudi pri študiju jeseni. Hvala. Vam pa veliko motivacije in dobre volje, pa predvsem pozitivne energije za poučevanje, vzgajanje in inovacije pri prihodnih generacijah dijakov. Hvala. Drage gledalke in gledalci, v današnji oddaji Gost Tedna smo govorili o srednji tehnički in poklicni šoli Trbolje. V prvem delu smo gostili ravnateljico Marjetko Bizjak, v drugem delu pa profesorja in dijaka. Gotovo ste izvedeli kaj novega, kaj zanimivega, mogoče pa ste dobili tudi neko idejo, zakaj boste lahko še počeli. Um, mladi gledalci, če se lahko tako izrazim, pa mogoče kak na vdih, Tudi za upis v programe, ki jih izvaja srednja tehniška in poklicna šola trbovlje. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas lepo pozdravljam. Raketi je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost, ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave, ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije v Izraelu. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših črnskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.